Muzika ricercata številka 1, etidi številka 4 in 14, fanfare in l'escalier du diable in 6 variacij oziroma refleksij. K sodelovanju sem povabil različne ustvarjalce, in sicer Luko Jamnika, elektronika in kompozicija, Komposter, video scenografija, Things I Miss, scenski objekt, Nika Hölcl, praper, fotografija, Marka Turela, oblikovanje zvoka in Matjaža Bajca, oblikovanje luči. Zvočno in vizualno dodelan akustično-elektronski performance, katerega jedro sta tako klavirski ton kot tudi izvajalec. Fluxus. Mikrotonalnost. Jozef ne ve, kaj je mikrotonalnost. Na eni strani je to Ligetijev ekstremni elektronski pristop do akustičnega inštrumenta, na drugi pa Beuysov koncept rušenja zidu med življenjem in umetnostjo.